Živijo prijatelji. Danes se bomo poglobili v fascinantno in zapleteno vprašanje. Ali preteklost, sedanjost in prihodnost obstajajo hkrati? To intrigantno vprašanje že stoletja privlači znanstvenike, filozofe in mislece. V tem videu bomo to globoko temo razčlenili na preproste in lahko razumljive koncepte, ki jim lahko sledi vsak. Raziskali bomo poglede iz fizike in filozofije, pri čemer bomo vsako točko podrobno razložili. Podajmo se na to neverjetno potovanje. Za začetek razmislimo, kaj mislimo s preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. Preteklost vključuje vse, kar se je že zgodilo. Sedanjost je to, kar se dogaja zdaj, v tem trenutku. Prihodnost pa sestavlja vse, kar se še ni zgodilo. Pogosto o njih razmišljamo kot o ločenih in različnih, pri čemer je sedanjost bežen trenutek, ki se pomika naprej v prihodnost. Toda nekatere teorije kažejo, da bi vsi ti trenutki lahko obstajali hkrati. Ta ideja je lahko precej zagonetna, zato jo razčlenimo korak za korakom. Najprej razmislimo, kako dojemamo čas. Čas se zdi kot reka, ki nenehno teče iz preteklosti skozi sedanjost in v prihodnost. Ta tok vsi doživljamo, ampak ali je to resnično delovanje časa? Nekateri znanstveniki in filozofi menijo, da se čas morda sploh ne premika. Namesto tega bi lahko vsi trenutki v času obstajali skupaj v blokovnem vesolju. Teorija blokovnega vesolja je podobna razmišljanju o času kot o hlebcu kruha. Predstavljajte si, da je hlebec celotno vesolje, pri čemer vsaka rezina predstavlja drugačen trenutek v času. Vsaka rezina obstaja hkrati znotraj hlebca, vendar lahko naenkrat vidimo le eno rezino. To pomeni, da so preteklost, sedanjost in prihodnost prisotne v hlebcu, vendar se naša zavest premika skozi rezine eno za drugo, kar nam daje občutek, da čas teče. Da bi to idejo bolje razumeli, se poglobimo v nekatere koncepte iz fizike. Pomembno vlogo tukaj igra Einsteinova teorija relativnosti. Relativnost nam pove, da sta čas in prostor medsebojno povezana v štiridimenzionalni tkanini, imenovani prostor-čas. V tej tkanini čas ni absoluten. Lahko se razteza in krči, odvisno od tega, kako hitro se premikate ali kako močna je gravitacija. To vodi do nekaterih presenetljivih rezultatov. Znan primer je paradoks dvojčkov. Predstavljajte si dva dvojčka. Eden ostane na Zemlji, drugi pa potuje v vesolje skoraj svetlobno hitrostjo. Ko se potujoči dvojček vrne, ugotovi, da je zanj minilo manj časa kot za dvojčka, ki je ostal na Zemlji. To kaže, da se čas lahko doživlja različno, odvisno od gibanja. Ta razlika v poteku časa kaže, da preteklost, sedanjost in prihodnost morda niso tako ločene, kot si mislimo. Sam Einstein je nekoč dejal, da je razlika med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo le trmasto vztrajna iluzija. Glede na relativnost bi lahko to, kar ena oseba šteje za sedanjost, druga oseba, ki se giblje z drugačno hitrostjo, štela za preteklost ali prihodnost. To zameglitev časovnih pasov kaže, da bi lahko vsi trenutki obstajali hkrati v tkanini prostor časa. Zdaj pa raziščimo še en fascinanten koncept, imenovan kvantna mehanika. Kvantna mehanika se ukvarja z zelo majhnim, kot so atomi in delci. Pokaže nam, da se na tej drobni ravni stvari ne obnašajo tako kot v našem vsakdanjem svetu. Ena nenavadna ideja v kvantni mehaniki je superpozicija. To pomeni, da so lahko delci v več stanjih hkrati, dokler jih ne opazujemo. Šele ko pogledamo, izberejo stanje. To nenavadno vedenje nekatere znanstvenike vodi do mnenja, da prihodnost morda ni določena. Namesto tega obstajajo vse možne prihodnosti, dokler jih ne opazujemo. Ta ideja je povezana z znanim miselnim eksperimentom, imenovanim Schrödingerjeva mačka. Predstavljajte si mačko v škatli z mehanizmom, ki lahko sprosti strup na podlagi naključnega kvantnega dogodka. Dokler ne odpremo škatle in preverimo, je mačka hkrati živa in mrtva. To kaže, kako lahko več možnosti obstaja hkrati, dokler jih ne opazujemo. Kombinacija kvantne mehanike in relativnosti nam ponuja še bolj osupljive možnosti.
Nekateri fiziki menijo, da je celotno vesolje kot velikansko kvantno stanje, kjer obstajajo vse možne zgodovine in prihodnosti skupaj. To se imenuje interpretacija mnogih svetov. V skladu s tem pogledom se vsakič, ko se zgodi kvantni dogodek, vesolje razdeli na več različic, od katerih vsaka predstavlja drugačen izid. V eni različici bi lahko zavili levo, v drugi pa desno. Vse te različice obstajajo hkrati in ustvarjajo multiverz možnosti. Zdaj pa preidimo na filozofsko plat stvari. Filozofi že stoletja razmišljajo o naravi časa. Ena od idej se imenuje eternalizem, ki se dobro ujema s teorijo blokovnega vesolja. Eternalizem trdi, da so vse točke v času enako resnične, tako kot so resnični vsi kraji v prostoru. Tako kot Pariz in New York obstajata hkrati, tako obstajajo tudi trenutki iz preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Mi jih le zaporedno doživljamo. Druga filozofska ideja je prezentizem, ki trdi, da je resnična le sedanjost. Po prezentizmu je preteklost minila, prihodnost pa se še ni zgodila. To stališče se ujema z našo vsakdanjo izkušnjo, vendar je v nasprotju z ugotovitvami sodobne fizike. Razumevanje teh različnih perspektiv nam pomaga ceniti kompleksnost in skrivnostnost časa. Da bi te koncepte bolje razumeli, razmislimo, kako doživljamo čas v vsakdanjem življenju. Preteklost se spominjamo s spomini, sedanjost doživljamo s čutili, prihodnost pa predvidevamo z domišljijo. Toda te izkušnje so lahko omejene z našim dojemanjem. Tako kot lahko oseba, ki gleda film, vidi le en kader naenkrat, morda tudi mi vidimo le en trenutek veliko večje slike. Za dodatno ponazoritev si predstavljajte knjigo. Ko berete zgodbo, vsaka stran predstavlja drugačen trenutek. Zgodbo doživljate stran za stranjo, vendar vse strani obstajajo skupaj v knjigi. Če prelistate na katerokoli stran, je ta trenutek tam in čaka, da ga preberete. Ta analogija nam pomaga razumeti, kako bi lahko preteklost, sedanjost in prihodnost obstajale hkrati v širšem smislu. Tudi znanstvena fantastika pogosto raziskuje te ideje. Številne zgodbe si predstavljajo potovanje skozi čas, vzporedna vesolja in alternativne resničnosti. Te zgodbe pritegnejo našo domišljijo, ker izzivajo naše razumevanje časa. Sprašujejo nas, kako bi bilo, če bi se lahko premikali skozi čas tako enostavno, kot se premikamo skozi prostor. Čeprav so te zgodbe izmišljene, navdihujejo resnična znanstvena raziskovanja in filozofske razprave. Drug način za raziskovanje koncepta časa je skozi lečo spomina in pričakovanja. Spomin nam omogoča dostop do preteklosti, podoživljanje trenutkov in učenje iz izkušenj. Pričakovanje nam omogoča, da si predstavljamo prihodnost, si zastavljamo cilje in delamo načrte. Oba procesa sta ključna za navigacijo po sedanjosti, saj nam pomagata sprejemati premišljene odločitve na podlagi tega, kar smo se naučili in kaj želimo doseči. Ta medsebojni vpliv spomina, pričakovanja in sedanjega trenutka poudarja dinamično naravo časa v našem življenju. Zdaj pa se poglobimo v idejo o potovanju skozi čas, priljubljeno temo v znanstveni fantastiki. Zgodbe o potovanju skozi čas nas pritegnejo, ker raziskujejo možnosti premikanja skozi čas drugače, kot to počnemo zdaj. Postavljajo vprašanja, kot so, kaj če bi lahko obiskali preteklost, ali lahko spremenimo prihodnost. Te zgodbe pogosto vključujejo paradokse, kot je znani paradoks detka, kjer bi lahko potnik skozi čas preprečil svoj lasten obstoj s spreminjanjem preteklosti. Čeprav potovanje skozi čas ostaja teoretični koncept, nas spodbuja k ustvarjalnemu razmišljanju o času in njegovem potencialu. Koncept potovanja skozi čas nas pripelje tudi do ideje o vzročnosti, ki je odnos med vzrokom in posledico. V naši vsakdani izkušnji vzroki predhodijo posledicam. Vržete žogo vzrok in ta se premakne posledica. Če pa bi lahko potovali skozi čas, bi ta preprost odnos lahko postal bolj zapleten. Kaj, če bi se na primer posledica lahko zgodila pred vzrokom?
Ti miselni eksperimenti izzivajo naše razumevanje časa in nas spodbujajo k raziskovanju globlih načel, ki urejajo vesolje. Zdaj pa podrobneje raziščimo koncept dilatacije časa. Dilatacija časa je pojav, ki ga napoveduje Einsteinova teorija relativnosti. Pojavi se, ko se objekt giblje z visokimi hitrostmi ali je v močnem gravitacijskem polju, zaradi česar čas teče drugače v primerjavi z opazovalcem v mirovanju. Ta učinek so potrdili s poskusi, kot je opazovanje hitrosti razpada delcev, ki se gibljejo z visokimi hitrostmi. Dilatacija časa ima praktične posledice za tehnologije, kot je GPS, ki mora upoštevati različne hitrosti časa, ki jih doživljajo sateliti v orbiti in sprejemniki na Zemlji. Koncept dilatacije časa nas vodi do ideje o črnih luknjah, ki so območja vesolju z izjemno močnimi gravitacijskimi polji. V bližini črne luknje se čas upočasni v primerjavi z območji s šibkejšo gravitacijo. Če bi se približali črni luknji, bi doživeli, da čas teče veliko počasneje kot za nekoga, ki je daleč stran. Ta ekstremna dilatacija časa ustvarja fascinantne scenarije, kot je možnost, da bi videli, kako se odvija daljna prihodnost vesolja, medtem ko bi za vas minil le kratek čas. Ideja o črnih luknjah in dilataciji časa nas pripelje do koncepta dogodkovnega obzorja. Dogodkovno obzorje je meja okoli črne luknje, onkraj katere ne more uiti nič, niti svetloba. Ko se približujete dogodkovnemu obzorju, postaja dilatacija časa vse bolj izrazita. Za zunanjega opazovalca bi se zdelo, kot da se čas za objekt, ki se približuje dogodkovnemu obzorju, upočasnjuje in se sčasoma zdi, da se na robu ustavi. Ta pojav sproža zanimiva vprašanja o naravi časa in prostora v tako ekstremnih pogojih. Razmislimo tudi o konceptu časa v povezavi s hitrostjo svetlobe. V skladu z Einsteinovo teorijo relativnosti je hitrost svetlobe najvišja hitrost v vesolju. Ko se objekti približujejo hitrosti svetlobe, se čas zanje upočasni glede na mirujoče opazovalce. Ta učinek so opazili v pospeševalnikih delcev, kjer delci, ki se gibljejo skoraj svetlobno hitrostjo, doživljajo čas drugače kot delci v mirovanju. Ta odnos med časom in hitrostjo svetlobe je temeljnega pomena za naše razumevanje vesolja. Zdaj pa raziščimo koncept entropije, ki je mera nereda v sistemu. Drugi zakon termodinamike pravi, da se entropija s časoma povečuje, kar vodi do puščice časa, smeri, v kateri teče čas. Zaradi tega povečanja entropije vidimo procese, kot so taljenje ledu, propadanje stavb in izgorevanje zvezd. Razumevanje entropije nam pomaga dojeti, zakaj se zdi, da se čas premika v eno smer in zakaj ne moremo obrniti procesov, da bi se vrnili v prejšnje stanje. Koncept entropije je povezan tudi z idejo o toplotni smrti vesolja. Toplotna smrt je teoretični scenarij, v katerem vesolje doseže stanje največje entropije, kjer je vsa energija enakomerno porazdeljena in ni mogoče opraviti nobenega dela. V tem stanju bi bilo vesolje v termodinamičnem ravnovesju in čas, kot ga poznamo, bi prenehal imeti pomen. Ta scenarij sproža globoka vprašanja o končni usodi vesolja in naravi samega časa. Medtem, ko nadaljujemo z raziskovanjem časa, razmislimo o vlogi zavesti. Naša zavest o času je globoko povezana z našo zavestjo. Tok časa doživljamo skozi svoje misli, čustva in čutne zaznave. Nekateri znanstveniki in filozofi trdijo, da čas morda ne obstaja neodvisno od zavesti. Z drugimi besedami, naše dojemanje časa bi lahko bila konstrukcija našega uma, ki oblikuje to, kako obdelujemo informacije in doživljamo svet. Meditacija in prakse čuječnosti ponujajo vpogled v to, kako doživljamo čas. Te prakse nas spodbujajo, da se osredotočimo na sedanji trenutek, kar pogosto vodi do občutka brezčasnosti. Z umirjanjem uma in pozornostjo do tukaj in zdaj udeleženci poročajo, da se počutijo bolj povezane s tokom časa in manj ujete v skrbi glede preteklosti ali prihodnosti. Te izkušnje kažejo, da je naše dojemanje časa lahko prilagodljivo in pod vplivom našega duševnega stanja.
Sanje ponujajo še eno fascinantno okno v naše dojemanje časa. V sanjah se čas lahko obnaša zelo drugače kot v budnem življenju. Zdi se, da dogodki v sanjah trajajo ure, čeprav je v resnici minilo le nekaj minut. To popačenje časa v sanjah poudarja subjektivno naravo našega doživljanja časa in kaže, da lahko naši možgani ustvarjajo različne časovne premice glede na naše duševno stanje. Razmislimo tudi o vlogi spomina pri oblikovanju našega dojemanja časa. Naši spomini nam omogočajo, da se spomnimo preteklih izkušenj in ustvarimo občutek kontinuitete v našem življenju. Vendar spomini niso popolni zapisi preteklosti. Nanje lahko vplivajo čustva, pristranskosti in nove informacije. Ta spremenljivost spomina pomeni, da se naše razumevanje preteklosti nenehno rekonstruira, kar vpliva na to, kako dojemamo sedanjost in predvidevamo prihodnost. Zdaj pa se poglobimo v koncept časa v različnih znanstvenih disciplinah. V biologiji ima čas ključno vlogo v procesih, kot so evolucija, razvoj in staranje. Biološke ure, kot so cirkadijani ritmi, uravnavajo čas različnih fizioloških procesov in zagotavljajo, da se ti odvijajo ob pravem času. Razumevanje teh bioloških ritmov nam lahko pomaga optimizirati naše zdravje in dobro počutje, tako da svoje dejavnosti uskladimo z našimi naravnimi cikli. V geologiji se čas meri v ogromnih razsežnostih, ki obsegajo milijone in milijarde let. Geološka časovna lestvica deli zgodovino Zemlje na eone, ere, periode in epohe, ter zagotavlja okvir za razumevanje nastanka planeta, evolucije in razvoja življenja. S proučevanjem plasti kamnin, fosilov in drugih geoloških dokazov lahko znanstveniki rekonstruirajo zgodovino Zemlje in pridobijo vpogled v procese, ki so oblikovali naš planet. V kozmologiji je čas prepleten z zgodovino vesolja. Teorija velikega poka opisuje nastanek vesolja kot enkraten dogodek, ki se je zgodil pred približno 8 milijarde let. Od takrat se vesolje širi in razvija, galaksije, zvezde in planeti pa so se oblikovali v milijardah let. S proučevanjem kozmičnega mikrovalovnega sevanja ozadja in porazdelitve galaksij lahko kozmologi sestavijo časovnico vesolja in raziščejo njegovo končno usodo. Na področju tehnologije se je merjenje časa v stoletjih bistveno razvilo. Med zgodnje metode merjenja časa so spadale sončne ure, vodne ure in peščene ure. Izum mehanskih ur v srednjem veku je pomenil revolucijo v merjenju časa, saj je omogočil natančnejše meritve. Danes atomske ure, ki merijo čas na podlagi vibracij atomov, zagotavljajo neverjetno natančno merjenje časa, ki je bistveno za tehnologije, kot sta GPS in globalne komunikacije. Področje psihologije ponuja nadaljnji vpogled v naše dojemanje časa. Raziskovalci preučujejo, kako ocenjujemo in doživljamo preteklost časa, kako naša pozornost in čustva vplivajo na naš občutek za čas, ter kako se dojemanje časa razlikuje med različnimi starostnimi skupinami in kulturami. Razumevanje teh psiholoških procesov nam lahko pomaga razviti strategije za učinkovitejše upravljanje s časom in izboljšanje našega počutja. Medtem, ko se poglabljamo v naravo časa, razmislimo o filozofskih posledicah teh znanstvenih in kulturnih perspektiv. Vprašanje ali preteklost, sedanjost in prihodnost obstajajo hkrati, izziva naše razumevanje obstoja in resničnosti. Če vsi trenutki v času obstajajo hkrati, kaj to pomeni za koncepte, kot so svobodna volja, vzročnost in osebna identiteta? Če je prihodnost že določena, ali to pomeni, da so naše odločitve vnaprej določene? Filozofi že stoletja razpravljajo o tej temi in raziskujejo različna stališča o determinizmu in svobodni volji. Nekateri trdijo, da imamo tudi v blokovnem vesolju še vedno sposobnost sprejemanja smiselnih odločitev, medtem ko drugi menijo, da je naš občutek za delovanje lahko iluzija. Vzročnost, odnos med vzrokom in posledico, je še en koncept, na katerega vpliva ideja o sočasnem obstoju.
V blokovnem vesolju bi lahko na vzroke in posledice gledali kot na del ene same medsebojno povezane tapiserije in ne kot na ločene dogodke. Ta perspektiva izziva naše tradicionalno razumevanje tega, kako se dogodki odvijajo, in nas vabi k raziskovanju novih načinov razmišljanja o medsebojni povezanosti vesolja. Na osebno identiteto vpliva tudi naše razumevanje časa. Če vsi trenutki obstajajo hkrati, potem so naša preteklost, sedanjost in prihodnost del neprekinjenega obstoja. To stališče lahko poglobi naš občutek za jaz in našo povezanost z našimi življenjskimi izkušnjami. Prav tako nas spodbuja k razmisleku o tem, kako naša dejanja in odločitve oblikujejo širšo tapiserijo našega življenja. Poleg tega lahko razumevanje časa vpliva tudi na naše čustveno počutje. Ljudje se pogosto obremenjujejo s prihodnostjo ali se zadržujejo v preteklosti. Zavedanje, da je čas lahko bolj spremenljiv, kot si mislimo, nam lahko pomaga, da bolj polno živimo v sedanjosti. Spominja nas, da je vsak trenutek dragocen in da so naše izkušnje del velikega kozmičnega plesa. Izobraževanje ima ključno vlogo pri širjenju teh idej. Če otroke že v zgodnjem otroštvu seznanimo s časom in vesoljem, jim pomagamo razviti občutek za čudenje in radovednost. Ko se otroci naučijo, da čas ni le tiktakajoča ura, temveč zapleten in lep koncept, to spodbudi njihovo domišljijo in zanimanje za znanost. Če te teme približamo otrokom, lahko navdihnemo naslednjo generacijo mislecev in raziskovalcev. Če preteklost, sedanjost in prihodnost obstajajo hkrati, to spremeni naš pogled na življenje in naše mesto v vesolju. To kaže, da so naša dejanja del večje tapiserije, ki je medsebojno povezana z vsem ostalim. Ta perspektiva nas lahko naredi bolj pozorne na naše odločitve, saj se zavedamo, da je vsak trenutek del vedno prisotne resničnosti. Vprašanje, ali preteklost, sedanjost in prihodnost obstajajo hkrati, je globoko vprašanje. Izziva naše razumevanje časa in resničnosti. Z raziskovanjem teorij iz fizike, idej iz filozofije in analogij iz vsakdanjega življenja lahko začnemo dojemati ta zapleten koncept. Čeprav morda nimamo vseh odgovorov, je že samo potovanje odkrivanja koristna pustolovščina. Ne glede na vašo starost si zapomnite, da je čas fascinanten in večplasten koncept. Vsak trenutek, preteklost, sedanjost in prihodnost je del velike zgodbe obstoju. Še naprej raziskujte, sprašujte in iščite znanje. Skupaj bomo še naprej odkrivali čudesa vesolja. Če vam je bil ta video všeč in želite izvedeti več o času, prostoru in vsem vmes, ne pozabite všečkat, deliti in se naročiti na naš kanal. Podajmo se na to pot odkrivanja skupaj, trenutek za trenutkom. Zavrnite v odgovornosti. Kot Amazon in drugi partnerji zaslužim s kvalificiranimi nakupi brez dodatnih stroškov za vas. Želite ustvarjati takšne videoposnetke? Spremenite besedilo v osupljive videoposnetke v nekaj sekundah. Pridobite brezplačno preskusno obdobje in sprostite svoj ustvarjalni potencial. Ustvarite lahko še boljše videoposnetke od mojih. Urejevalnik ni potreben. Oglejte si povezavo v opisu videoposnetka spodaj. Hvala, ker ste se nam pridružili na tem potovanju skozi čas. Všečkajte, komentirajte in delite video posnetek ter se naročite na več video posnetkov.